Največji izziv prenove hiše v Murglah je bil, kako ponovno oziroma kako vzpostaviti povezavo z zelenim vrtom med notranjimi bivalnimi prostori, kako povečati svetlost prostorov, kako ohranjati dejansko zunanjo podobo objekta in hkrati slediti vsem zahtevam. Kako nastaja dobra hiša? Jaz bi rekla, da prva stopna je ta, da v bistvu že naročnika želi ta eno vizijo oziroma sodelovanje z arhitektom in prijeta z enimi osnovnimi željami do njega. Ključno se mi je zdel, se nam je zdel, da sledimo smernicam za ohranjanje naselbinske dediščine naselja Murgle. Dan danes se naselje močno spreminja, posegi so vedno bolj, bom rekel, pogumni, individualistični. Zdi se mi pomembno, da vsaka prenova hiše v Murglah v bistvu sledi smernicam in na ta način z nekim izražanjem svobode oziroma prevelikimi nekimi posegi, barvami, oblikami ne jemlješ svobode drugemu posamezniku. Sigurno nam je najbolj ratelje, najbolj smo ponosni na to, da smo res na en kvaliteten način združili ta dnevni prostor in naredili tudi to povezavo s kaskadami, ki je v bistvu klop in povezava z jedilnice z dnevnim prostorom in s tem ogromno odprtino na atri. In ena stvar, da se mi zdi tudi, ki smo zelo ponosni, je to, da smo uspeli ohraniti zunanjost hiše isto, oziroma smo pustili takšno, kot je. Na notranjosti smo pa uspeli doseči, da so materiali svetli, topli in to, v bistvu smo veliko časa namenili tudi študiji samih detajlov, oken, opreme. Tako da v resnici je, do zadnjega detajla smo sledili enemu konceptu teh hiš, kar se vidi tudi na vseh detajlih opreme, oknih, špaletah oken, barvah izbranih. V bistvu, ja, smo se kar s tem veliko ukvarjali.